Tako, mogoče mi najprej povejte, od kje se je sploh porodila ideja za ta projekt? Ideja za ta projekt ali pa za to podobo, ki jo vidite zdaj pred vami, ideja je nastala tam nekje konec decembra 2019. Takrat sva z Rokom Kravanjo sestankvala v Prtličju, enem takem mavričnem lokalu tule v centru Ljubljane, in sva razmišljala, kakšna bi bila ta najina drag podoba kot kraljice preoblek. Pa sva prišla na to idejo naju dveh, oblečenih v žensko gorenjsko narodno nošo, in sva si predstavljali tako, če bi bile tam na onem čolničku sredi Bleda, pa tako, pa se nam je ta ideja zdela kar super, zelo duhovita. V bistvu sva se zaljubila v to sliko, ki sva jo videla, ko sva veslala sredi Bleda ali pa ko hodva na Triglav, pa se matrava s tem Alpami in s temi oblačili, kako lezeva na najvišji slovenski vrh. No, tako, ja. Ja, v bistvu sta potem kar tudi dosti potovala, a ne, lani? Kje vse sta bila? Ja, v bistvu smo lani, v letu 2020, naredili kar nekaj takih javnih intervencij v javni prostor. In sicer sva v bistvu začele najprej na kulturniškem protestu, mislim, da je bilo kdaj to junija, ne, v začetku. Ja, 2. junij, ja, 2020. Ja, tam sva v bistvu se nekako, bomo rekli, temu montirale javno. Potem je bilo pa še nekaj protestov teh kolesarskih, na katerih sva se udeležila in pojavile. S tem, da smo seveda potem izvedli tudi nekaj fotoshootingov v Ljubljani in okolici, tako da smo nekaj zelo znamenitih, ne vem, krajev posneli, recimo Bežigrajski stadion. Bežigrajski stadion, potem spomenik Sprave, spomenik Ivanu Cankarju pred Cankarjevim domom, kaj še? Nekih takih intervencij je bilo tudi v naravo, ker smo hoteli nekatere te znamenitosti, ne vem, Tivoli posneti, tudi malo bolj naravno ta del, pa podeželje, tako da tukaj smo tudi pokrili ta del. Ja. Kakšne so bile reakcije ljudi na vaju? Ja, reakcije so bile načeloma vedno pozitivne, no. Na protestih je bilo tako veliko odobravanja, pol na spletnih medijih nekoliko manj. To bi bilo tudi nekaj sovražnega govora in nekaj sočnih, pa v bistvu tudi takih, da je treba jajca odrezati. Ja, da je treba to ubiti. Ampak ja, v bistvu so bile zelo različne reakcije, naj je pa zmeraj zanimalo tudi, kako bi se zgodilo, če bi to prišlo v neko drugo, manj varno okolje, ker da so se pretežno gibala v teh protestnih gibanjih ali pa recimo pred ministrstvom, naj je pa tudi zanimalo mogoče, kaj bi se zgodilo, če bi šle v neko ruralno okolje. Ampak to nismo naredili. Ampak to žal nismo še. Tako da to ni realiziran. Ampak nas je pa zanimalo, kako bi se ta stvar tam obrala, če bi bili v bistvu pričati tako odobravanje. Potem boju ni bilo zares strah nikoli? Mislim, strah ne, no. Zame tudi tako, no, ni bilo prvič, da bi se v javnosti pojavil v make-upu, v štiklih pa v kikli, tako da mene načeloma tako ni bilo zelo strah. Šla sva tudi pred protestom en dan ven, samo na kavico, ne, na Novi trg. To je bil dan, ko smo razglasili zaključek epidemije, pa je bil prelet letal. Tako da midve sva kofetkale, gledale ta prelet letal, zgubile strah. No, zelo hitro se je videlo, da je najina pojavnost v bistvu doživela en tak pozitiven odziv. In to naj je tudi spodbudilo, da sta šla potem kasneje tudi na proteste in tako da v bistvu nisva imela tega nekega strahu. Vedno več, ko sva prihajala v neki javni prostor, bolj sva videla, da dobiva neke dobre odzive. Zdaj, malo ste že omenila, ste tudi veliko pozornosti požela tudi na Nova TV, v vaju ste tudi razpravljali v parlamentu. Ja. Vas je to kaj presenetilo, da se ukvarjajo tudi pač s takimi stvarmi, oziroma kako sta pa pol te komentarje in to doživljala? Mislim, presenetilo, če me v bistvu niti ni, no. Glih zaradi te politične garniture, ki jo imamo, me v bistvu ni presenetilo. Je pa v bistvu žalostno, no, da nas to vlečejo po zobeh, ker se mi zdi, da v bistvu ta najina podoba v 21. stoletju sploh ne bi smela biti tak problem.
Tako da nam se je šlo tudi za to sporočilo, no, znotraj teh akcij v javnem prostoru, ki smo jih izvajali, no, da smo opozorili na nas kot umetnike, na ljudi, ki ne spadamo v nek heteronormativen kalup. Tako da se mi zdi, no, da je to bilo pomembno, no, da smo se pojavili v javnosti. Ja, tudi neke vrste potrdilo, ne? Se pravi, ko je bilo tako odmevno, ko je bilo tako na in teh medijih in potem tudi recimo na interpelaciji kulturnega ministra, se mi zdi, da je bilo to neke vrste potrdilo, v bistvu v pravo smer sva šle oziroma pravo sva zadela. Določena vprašanja sva načele očitno oziroma kot skupina smo načeli in je tukaj zelo pomembno, da v bistvu kakšne vprašanja odpiramo, kako se o teh stvarih pogovarjamo, a se nekdo te slovenske simbole že lasti. Se pravi, gre za to, da tudi midve sva malo obrnili ta ustaljen pogled na ta slovenski naš simbol, na ta način, da so se v bistvu moška oblekla v to gorenjsko, slovensko, žensko narodno nošo. Zdaj, kmalu bomo proslavili 30. obletnico nastanka naše države. Kaj vidva želita Sloveniji oziroma Slovencem ob tem? Jaz bi želel predvsem to, da se ne kregamo toliko en z drugim, da Slovenci pridemo na isti breg, da ne bo Sava prej presahnila, preden bomo mi na istem bregu. Tako. Ja, no pa res, s to našo spravo je en velik križ, ne, tako da zdaj bi zelo optimistično rekel, da upajmo, da bomo se enkrat spravili, ampak absolutno je pa, mislim, naloga vsega od nas, da proba pogledati malo onkraj teh svojih nekaj parcialnih interesov, pa zna mogoče zauzeti tudi kakšno gledišče koga drugega, ki je mogoče malo bolj odrinjen na rob, pa mogoče bil bolj izpostavljen, zdaj recimo pandemiji, da bi znal mogoče tudi nekdo pogledati malo z enega drugega kota, ne samo izključno svojega. Pa da bi res sprejemali, ne samo na neki deklarativni ravni, ampak res sprejemali, tako intimno.